Dame in gospodje, dobrodošli v novem videu, točno tako. Danes bomo pri PC-gonu delali moj prvi pregled orožja. To sem vedno hotel delati. Zakaj? Ne začnemo. Prvo orožje, katero bom pregledoval, je Render Station. Ta heavy si jo lahko dobil v video game designer setupu. Jaz sem mogoče nazaj vrnil, ali pa tudi mogoče pa ne, to je odvisno. Karkoli, ima full velik area damage, tako ogromen. Ima vedno različne efekte, da ljudem pa še. Ja, je. In take bombe planta. Ampak zdaj pa zadosti o tem orožju. Gremo kar v Classic Pool se malo fajta, tajde. Okej, vsi smo pripravljeni. En hoče, da ga dodamo, okej. Okej, pogremo zdaj. Triple kill. Ne, zakaj se... Kar na mogli sem se mogel premakniti, ne vem kaj je bilo to, pa gremo še naprej. Eno zla... Ta računalnik je malo slab, to je boj. Ne. Moram nekako gor prijeti, greho. Dirka! O, moj bog. Jaz na... Zdaj, ko sem na računalniku začel igrati ne vem katere tipke, moram pač pritiskati, to je moj problem. Pa dobro, no. To bo. Izgubljamo, čeprav jih probam carryat. Tukaj je invisible igralč šel. Men, malo še. Pač igrice malo crknil, to je res. Nisem hodil sploh na... Sploh ne vem, kva se dogaja. Sploh ne vem, kva se dogaja. Ej, ta ima enako orožje, kot jaz. Wow, okej. Ta pa je en master, ki se je zrušil. Ak, najde nekle so dajci. Nekle so dajci, da so čarala si me. Okej, človek. Umeriti se moraš malo, okej? Okej. Jaz sploh ne vem, katero tipko pritiskam zdaj. To je res, ne vem, katero tipko pritiskam. Šterka mogoče, je šterka, ja. Nekaj zaskin, ki meni nekaj... Ne vem, ne gre mi niti najbolj s njim, ampak je dobro vložil še to. Mogoče bom tudi preveril eno epizodo, nekaj so daj s tim zaho. Ne. Ne, računalnik. Kaj se ne morem premikat? Nisem se mogel premikat. O moj bog, imam dovolj štega umirano te igrati. To kar je. Vsaj nekaj sem naredil, no. Ampak nisem zadovoljen. Pač to ško je, ko začneš na naj napravi. Ampak dobro, no, tukaj je. V en challenge sem upravil. Celo dva. Okej. A je tako, to sem že vse naredil v tem Battle Pass, tako da še ne potrebujem. Drugače pa ja. To je bil... To je bila Render Station Heavyka. In to je za današnji video. Je kar dobra. Pa full botsko orožje, tako da... Če hočete, da igrica crkne. Ne vem, lahko to uporabljate, okej. Drugače pa... Ja.
to je to za današnji video. Mogu sem vam še malo navahu, mogu malo še trenutno računalniku, drugač pa to, kar je. Bye bye!